Jure Baljković, vrnili ste se v Domžale po reprezentančnih obveznostih, tri tekme ste odigrali, na koncu se žal reprezentanci v 19 ni išlo. Ja, nažal se nam res ni išlo, pričakovali smo sigurno uvrstitev v Elite Round, bili smo zmožni tega, generacija je dobra, vendar nam ni uspelo. Odigrali ste vse tri tekme, kako se počutite? Ja, odigral sem zopet v obrambi, na drugem mestu, mogoče sem rabil spet mogoče kak počas, da sem se privadil, vendar mislim, da mi je dobro uspevalo. Kaj utrujenosti, bilo je le zgoščen ritem? Ja, v enem tednu je bilo tri tekme, sigurno se to pozna na meni, malce sem utrujen, vendar upam, da bom za Triglav že pripravljen. Kako se je za igralca potem vrniti v klub in preskočiti na klubske obveznosti? Ja, sigurno, treningi so tu predvsej drugačni, teži, v tem ritmu tekem smo imeli v reprezentanci lažje treninge, vendar upam, da se bomo čim prej nazaj vključili in da bomo pripravljeni za Triglav. Prihaja Triglav, ekipa v formi, tako kot ste tudi vi, lahko pričakujemo dober nogomet. Ja, zdaj smo, v bistvu imamo nek niz neporaženosti, dve zmage, eno neodločeno. Sigurno smo sposobni to nadaljevati, Triglav premagati, vendar moramo samo to našo igro, nadaljevati s to našo igro in uspeh bo zagotovo prišel. Triglav je trda ekipa, prejema malo golov, na drugi strani imate vi kar nekaj težav z doseganjem golov. Kako se zoperstaviti Kranjčanom? Ja, sigurno, Triglav je že dokazal proti Kopru z zmago in predvsem Mariboru z zmago, da je dobra ekipa, ki jo ne smemo podcenjevati. Mi pa imamo tudi svoje želje, čeprav nam res v napadu ne steče, ampak upam, da nam tokrat bo. Letos vam gre zelo dobro, tudi v napadu igrate više na igrišču, dobro se znajdete na tem mestu. Ja, že od nekdaj sem bil tudi v mlajših selekcijah bolj napadalno usmerjen, tako da upam, da mi je trener tudi zdaj našel mesto bolj v napadu in tudi z asistencami in goli sem se že dokazal, upam, da bom nadaljeval s to igro. Hvala in tudi v soboto tako naprej. Srečno. Hvala.